Po mojem mnenju ni prav, da ugajamo tistemu, kar drugi pravijo, da je prav, če sami mislimo, da je nekaj narobe. Mislim, da če je nekaj narobe, bo to zmeraj narobe, pa tudi, če to vsi počnejo. In če je nekaj prav, bo vedno prav, pa tudi, če to nihče ne počne. In mislim, da bi si vsak mogel želeti biti del spremembe in to, kar ljudje pravijo, sej sem samo kaplja v morju, kaj pa bom jaz spremenil? Nisi samo kaplja v morju. Tudi, če rešiš samo eno življenje, se mi zdi, da si rešil že dost. Kaj, če bi bilo to tvoje življenje?